V Krškem je potekal dvoboj dna med domačo ekipo in Celjem. Prva tekma v letošnjem prvenstvu tule se končala zgodovinsko zmago nogometašev Krškega. Tole je bila prva akcija dvoboja, tokrat za Celjane. Odaleč je poskušal Pajač, ki ima izjemno nevaren strel, ampak v bloku. Domači nogometaš iz Zalo, kar prav veliko dela tokrat ni imel. Še napad Celjanov, najlepša priložnost tekme za enkrat, lepo je poskušal Đurković, ki je bil neoviran, ampak tokrat meril nekoliko previsoko. Do konca prvega dela še ena podaja iz kota Vrhovca in strel Klemenčiča, ki je odločil prejšnjo tekmo. Tokrat pa je meril nekoliko mimo vrat in prvi polčas se je končal neodločeno brez zadetkov. Drugi del in prva kombinacija Krškega, 11 metrov, ko so želeli domači, žoga naj bi zadela v roko Klapana, ampak 11 metrov je tokrat ni bilo. Še napad Krčanov, podaja iz avta, žoga pred vrata, odbita žoga in poskušal je Luka Štefanac, ampak na pravem mestu kotnik, ki je rešil celjska vrata. To je bila izjemno trda in težka tekma za obe ekipi. Oboji so se zavedali, da napak ne sme biti. To je bil namreč dvoboj za obstanek, kot kaže zaenkrat po točkovanju na lestvici prve lige. Tole je bila nova kombinacija Celjanov v samem finišu dvoboja. Dolga in lepa kombinacija gostov, žoga pred vrata, streljal je Klapa, njegov strel pa je bil tokrat blokiran in priložnost je splavala po vodi. Še ena kombinacija za goste v 79. minuti, odaleč je meril Milan Spremo, ampak Zalo, kar je bil dobro postavljen, Krško, še enkrat neporaženo pred domačimi gledalci proti nogometašem Celja. Mi vsako tekmo vzamemo kot derbi, tako da nam današnja tekma ni nekaj posebnega pomenila. Celje je dobra ekipa na zadnjih tekmah, pokazala veliko kvaliteto, v končni fazi so izločili Olimpijo. Mislim, da nas oboji nismo pokazali vsega, kar znamo. Nam se je še malo poznala utrujenost iz sredine tekme. To, kar smo že vedeli, da imamo težave, ko pridijo tekme v ritmu. Ampak vseeno, rekel, če bi se videl nek napredek, kljub temu, da včasih smo mogli dati resen maksimum od sebe za kako točko, danes pa smo rekel tako, ker na dost rutiniran način prišlo nje, čeprav smo spet na konc padli, Celje pritiskali, medtem ko prvi 6 minut smo mogoče imeli celo malo obetavnejše neke situacije. Na koncu rezultat realen, boljš bi bilo za publiko, da je bilo 1-1. Na koncu je tako, kot mora biti. Moram reči, da sem pred srečanjem pričakoval več od svojih fantov, vendar danes enostavno nismo bili na nivoju. Na drugi strani je Krško zopet prikazalo neko čvrsto, agresivno, kompaktno igro, tako da vsak nasprotnik bo tukaj imel težave. Jaz, kot sem dejal, nekako nisem najbolj zadovoljen s tem, kar smo mi prikazali danes, vendar moramo gledati naprej, imamo še nekaj tekem do konca jesenskega dela in v bistvu je pa pomembno to, da nismo izgubili in da smo nekako v tem ohranili ta pozitivni niz rezultatov.